Hvala Jezu, sin Marija, lepo pozdravljeni na kanalu Skutum Fidej. Zopet vdaj, česa nas niso naučili v šoli. Čeprav sem da prva vdaja je bila stvari, ki nas jih niso naučili v šoli. Ampak mislim, da je bolj primerno, da rečemo, česa nas niso naučili v šoli, k... Kaj pa se? Enega lektorja iščemo, a ne? Ne. Slavista. Ne more tak trop opit se poslužvati lektoriranja. Kako bi pa to zgledali? Neč več nam ne bi uspel, če bi enkrat šli na višjo raven. Ne, nismo še tam, da bi jih plačevali, ali? Ne, se ne bi znali. V glavnem, lepo pozdravljeni v vdaji, česa nas niso naučili v šoli. Tretja vdaja že, nekomu je že smešno prav, da nas niso naučili osnov biologije. Okej, Fahas. Okej, daj nam minutko. Ker smo danes sami katoliki, bomo lepo zmolili predodajo, ker je katoliški kanal, ker so samo katoliški gostje, ker sicer ne usiljujemo svoje vere in kadar niso 100% katoliški gostje, pač ne moramo nujno vedno, ampak danes pa bomo, lepo bomo memorare zmolili, in lepo povabljeni, da zmolite skupaj z nami. Pogremo pa direkt v vdajo akcija, klasična urca, urca pa pol. V imenu očeta in sina in svetega duha. Amen. Spomni se, o premila devica Marija, da še nikdar ni bilo slišati, da bi bila ti, koga zapustila, ki je pod tvoje varstvo pribežal, tebe pomoči prosil in se tvoji priprošnji priporočal. S tem zaupanjem hitim k tebi, o devic, devica in mati. K tebi pridem in pred teboj zdihajoč grešnik stojim. Nikar ne zavrzi, o mati besede mojih besed, temveč milostno me poslušaj in usliši. Amen. Slava očetu in sinu in svetemu duhu. Kakor je bilo v začetku, tako zdaj. Marija, pomoč kristijanov. Prosi za nas. Sveti Jožef. Prosi za nas. Sveti nad angel Mihael. Brani nas v Bogu. V imenu očeta in sina in svetega duha. Amen. Tako, gospoda, en prav lep dober večer. Marko Debevc, stalni gost, no, stalni gost, stari gost, bolj kot stalni gost, zaspani gost. Marko Debevc igra, Marko Debevc ima v naših vdajah tisto vlogo onega, ki sam sedi tam zraven na kauču. Ne, in pa v bistvu zdaj, če imamo kaj završt, kam vržemo pol proti njemu in če ujame, ujame, pa kaj naredi s tistim, če ne, pa zabavno, kam opreleti v glavo. Noben ne ve, kako sem plačan za to. Koliko si plačan za to? Noben ne ve, kako sem plačan za to. Noben ne ve. Še jaz ne vem. Si plačan? Ok, potem imamo Žana Pajtlerja, Selmo Nerhije, sam sebi sicer pravi kurir republike, ampak to čist zares, nič ne pomeni. Tako da... Moš videli, kam sem... Kam sem nagnijeste. In seveda na novo, Jon Pintar, ki mu pravimo tudi Jure, njegovo partizansko ime je Jure, v tujini bolj poznan kot Jon Pintar, je danes prvič z nami. In mislim, da bo krasna dopolnitev za današnjo vdajo. Bogdej, Ihtis, Bogdej, Gorazd Kocjan, fellow PGC, hvaljen Jezus, veliki kričač Koman. Kocbek pa nož zdaj zameru. Najprej me pripeljete do roba, pol me potisnete čez rob, pol sem pa jaz tisk, sem te grta, ne. Vsej razumete, da se imamo lahko tudi po eni, ki veselice že koncu vse en radi. Evo, Fahas, jaz bi te lepo povabil, da izkoristeš tisti link, ki sem ga dal, da prideš v vdajo, pa nam zdaj razložiš, zakaj nas niso naučili osnov biologije. Morda se to nanaša na moj tweet, da je treba roke umivati. Da je dost, da umivamo roke, pa premagamo ta virus. Kaj sem... V glavnem, današnja vdaja ni klasična Skutum Fidej, niti ni moj Q&A. Lahko jo sicer razširimo, govorimo pa o stvareh, za katere mislimo,
da nas jih niso naučili v šoli, danes sem dal prvič to v klepaj, ker, pardon, lahko bi rekli generalno, ne, česa nas sploh niso naučili v življenju. Ne. Bodi si doma, bodi si v šoli, bodi si pri izvenšolskih dejavnostih, kjerkoli, mi nas morda lahko kaj od tega naučili, pa nas niso. Preden začnemo samo vdajo, dajmo še tole EPP. Stisnite like, delite tole vdajo, da bo čim več ljudi se priklopilo zraven, da bo čim več komentarjev in prosim, dajte v komentarje še pisati, če kdo dobi kakšno idejo, kaj misli, da ga niso naučili v šoli oziroma da bi nam povedal, ne, vas tega niso naučili, ne, vi bučko tjeni, ne, vas niso naučili, kaj sem, kako pravilno ljubiti Janeza Janšo, ali nekaj, ne. Janska vzgoja. Ja, državljanska vzgoja je pri nas bila. Ne vem, jaz sem una generacija, ki so nam enkrat, ki sem bil še v vrtcu, rekel, a veš, zdaj pa, ko bo šel v šolo, pa ne boste več govorili turšica, ampak boste govorili učiteljica. In meni ni bilo nič jasen, ker tako nisem vedel, kaj so to turšice. Ne. Tako da ne vem, napišite v komentar, pa pejmo k sami temi. Morda... To je zdaj tretja, če se namotim, a ne? Tretja, ja. Tako. A to je angliški, to je pa nemški, ali? To je srbski. Ljudje ne bojo res začeli s Stevanovićem povezovati, a lahko paziš malo kakšne geste. Tako, recimo, to je katoliški. Ne, ampak moram reči, v reporterju si se kar dobro, oziroma pač izpadil si kot gospod, no. Tako da te... Hvala lepa. Moram, kako bi rekel, ne pohvaliti, oziroma moram priznati, da je zelo dobro izpadlo, no. Ni bilo nekega nesramnega spina za strani reporterja. To me je že najbolj skrbel. V bistvu sem zelo pazil, kaj odgovarjam. Čeprav... Biserka, ne, gospa, ki je delala intervju z mano, je šla ene parkrat zelo na rob in sem kar padel ven. Sem eno uro pa pol sva se pogovarjala, oziroma sem jaz, sem imel praktično monologe, ne, ona je vrgla neko drobtinco in jaz sem pač govoril, ne. Ja, je bil ta, v glavnem pač izpadil si kot gospod, tako da lej se ti tu zahvaljujem, da si malo stopil naprej kot podoba. Skutim fidej. Kar se pa tiče tretje oddaje, prej smo se pogovarjali dejansko, če se malo spomnim za nazaj, smo se pogovarjali, da šola ni samo tisto, kar se dogaja v teh državnih učilnicah. To je ponovadi izjemno sterilno okolje in tako da tu je tisto, zdaj pa ne vem, je 13. šola, tista šola pod mostom, ali kak se že reče, je 13. šola, ne? Šola pod mostom? 11. šola. 11. šola, evo ga, tisto je bila še celo vdaja. 11. šola, šola življenja. To je bila ena vdaja, ni bila 11. šola. Ja, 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 mladinska vdaja, kao šola življenja. In dejansko sej, ne vem, tako, ko jaz tudi malo sem potem razmišljal, zdaj še predvsem tu, ko se trudim na svojemu kanalu s temi pravnimi osnovami, pač državljanska vzgoja bi na koncu res zavila v to smer, zakaj je treba spoštovati besedo našega velecenjenega ministerskega predsednika Janeza Janše, ampak dejansko vse smo ugotovili, pač iz zasebne pobude mora priti. Karkoli se pogovarjamo, tule se mora ustvarjati prek zasebne pobude, ne sanjati, da boš ti nek zavod za šolstvo Republike Slovenije. Poskusil prevzeti, tamle so taki zanimivi kalibri notri. Ministerstvo za šolstvo in izobraževanje, če se namotim, se imenuje, zdaj ta ministerstva imajo tako že toliko imen. Tam te kurikulume spreminjati je Sizifovo delo, ta svet staršev. A bi lahko rekel to, ki si dal dobro izhodišče, preveč spet zafilozofiraš, a bi lahko rekel, da nas niso naučili primerno ljubiti naše voditelje? Seveda. Dajmo besedo Juretu. Ja, mislim, malo smešno bi to zgledal, ne. Naši voditelji se menjajo vsake 4 leta. A boš vsake 4 leta menjal svojo ljubezen, veš? Ja, sej. Ideja je komična, ne. Ljubiš lahko mogoče republiko, ajde. Ampak da boš ti vsake... Niti tvoj ne bo, ne, nujno.
Tako da... Ja, se je naš. A ni to point? A ni to point? Blaž Babič bi rekel checks and balances. Checks and balances. Vsake 4 leta izvolimo nove, zato da se ne izoblikuje kult osebnosti. Pa vendar. Ja, ampak imaš ti naprimer v vojaški šoli, tu v Mariboru imaš to kadetnico, če se namotim. Tam v vsaki učilnici visi slika predsednika republike, Boruta Pahorja. Zdaj se bo zamenjala, seveda, ampak... Ne, ne bomo prosto... Nekaj je zanimiv, ker je Marko izpostavil, ne. Najmanj vlad, pa najmanj vpliva ima pravzaprav desnica, pa Janez Janša, ampak tehnično je pa edini na politični sceni, poleg mogoče Kučana, ki dejansko ima nek status kulta osebnosti. Kako si res to človek lahko razlagal? Ja, to je nekaj... ja samo Kučan. Ja, kar. Mislim, to je nekaj, kar organsko nastane. Prej ali slej se najde nekdo, ko zasede to nišo. Ne? Mogoče tudi slovenska levica ni tok nagnjena k tem, da si najde eno osebo, za katero se postavi. Ne? Ker jo že ima. Tito. No, morda je to ostanek Juge, ne vem. Ali pa ker na vsakih volitvah dobijo čist novo, frišno, še zapakirano. Jaz mislim, da to sploh ni levica. To so tisti ljudje, ki bi bili pravzaprav, ki bi imeli same petke pri državljanski vzgoji, ne? Ker njih bi se dali pripričati, da moraš vsake 4 leta novega voditelja ljubiti in novega voditelja imeti strašno rad in ga spoštovati. Ampak bolj me zanima, ker imamo tlele recimo Žana, kakšna je pravna dolžnost do tega, da poslušamo premijera, pa kaj se vam zdi, kakšna je moralna dolžnost? Recimo, a ne, imamo, vsi 4 smo katoliki, ne, in smo izredno v takih krogih, da smo zelo skeptični do tega, koliko poslušati trenutnega papeža. In če damo to zdaj na neko sekularno raven, koliko poslušati državne voditelje oziroma aktualnega premijeja države in tako naprej. Se dejansko si tako sam, že zdaj pa ne vem, eno vdajo, glavno sem poslušal, si rekel in sicer svet je tak, kot je cerkev, ni cerkev taka, kot je svet. Tako da dejansko vse teme, ki se pojavljajo v cerkvi, se tudi pojavljajo v tem sekularnem svetu. Zdaj, kar se tiče to, kar, naprimer, ok, Janša je objavil zdaj pogovor s Tim Cookom, pač to si misliš tisto svoje, pa se nasmehneš, haha, tistih 10 minut, pa vprašanje je, koliko si mu plačal za to, da eno videokonferenco ožgal s teboj. Tako Pahor je, mislim, da mogo takrat sprejeti 3 zapornike iz Guantanama, zato da je dobil tisti fototermin z Barack Obama, nekaj tazga. Pa to je bilo, kjer ga leta je bilo, 2011. Če se namotim, kak čas mine. Ja, in v glavnem, take stvari so brezvezne, dokler pač teh svojih natovcevanj ne zapiše v kak odlok. Posle pa začne igra. In to je tudi, kar si glede papeža povedal, je isto, pač kar govori ex katedra, je tak mal za te medije, to, da je prikupno, prijetno, ampak koliko pa začne neke dogmatske dokumente pisati, potem šele zastrižeš z ušesi najmanj. Tako da zdaj ti odlaki pa tudi, ne vem, jaz, kar se tiče, lej, ti imaš 3 izvršilne oblasti, 3 veje oblasti, tako je že Marko omenil ta checks and balances, ti imaš zakonodajalca, izvrševalca, pa sodnika. In kaj izvrševalce reče, je samo en izmed 3. Pomembno je tudi, kaj sodnik reče, kaj zakonodajalce reče. Tule imamo pa čisto vprašanje, kaj je vlada rekla, kaj piše v odloku. Pa vsakemu, ko citiram odločbo, pa kaj pa jaz to vem? Odlok je tak. Ja, pa ne, odločba je tudi, sodna odločba tudi, a ješ. Tako da sama dolžnost je pa žalostno. Sej, Alen, mislim, da sva se midva pogovarjala, da dejansko nimamo nekih figur, katere bi lahko položil neko zaupanje, ki so sposobni nositi neko avtoriteto. Zdaj pa, da nosiš neko avtoriteto, moraš pa tudi ti biti sam. Par karakteristik moraš imeti. Zdaj pri vseh, vse te politike... Zdaj si mi dal, uprost, zdaj si mi dal eno fajn izhodišče za eno vprašanje. Ker jaz imam sicer tlem seznam, pa se mi zdi lušen, ampak ali nas niso učili, kako biti vodja?
To se ne da naučiti. To je moje mnenje. To je umetnost. To je seveda, to je seveda umetnost. Hmm? Mislim, a veš, a pa vsaj prevzemati kdaj pa kdaj to vlogo to, in tako naprej. To bolj, evo. Prevzeti pobudo, v tem smislu, ne, ja. To spada pod en tist predlog, ko sem jaz dal, da recimo folk ne zna več biti gostitelj. Mm. Okay. To je ena izmed tistih stvari, ko pač ti prevzameš pobudo, ti organiziraš stvari in ti potem tudi nosiš krivdo, če kaj gre po zlu. Tako da to je lost art, če mene vprašaš, no. Okay. Pa ne, da sem jaz nek mojster v tem. Jaz sem kvečemo nekdo, ko ugotavlja, da čist premalo obvlada te stvari, ne. Sem pa ponavadi... Nekaj mi je res zanimiv, dej razplet to. Ja, moj družbi... Poznava me tem, kako biti gostitelj pa vodja. Ja, zelo podobno izhodišče je, ne. Ti si nekdo, ko si playmaker, ti odločiš, kako bojo stvari potekale in pol ti tudi nosiš krivdo, ne. Zdaj temu se reče, tudi drugače, če damo čist na preprosto politično polje, temu se reče agenda setting. Torej, dejansko ti, ko si gostitelj, zastaviš, ne vem, sedelo se bo tu, tako sem pa tja, in dejansko ti že s tem zastaviš nek dogodek. In to je ena taka zelo fina umetnost, ki se lahko seveda izkoristi za dobro ali pa za slabo. Ja, recimo ženske ponavadi kar blestijo v organiziranju eventov, mogoče niso tak dobre vodje v političnem smislu nujno, vse pač glede na našo trenutno sceno po celem svetu. Ampak zakaj pa ne, mislim, to bi lahko, kraljica Elizabeta je tudi bila rekel odlična kraljica, ne. Zdaj, imamo pa tule pri nas Nino Benedetti, pač ne, vodja protokola. Ksenijo Benedetti. Ksenija Benedetti, točno. Ona je dejansko pač ena izjemna vodja protokola, bila itak na najvišji možni ravni. In jaz tudi, ko sem se pogovarjal potem s tem uradom za protokol, kako se je razvijalo, itak je prišlo iz prejšnje republike ven, in dejansko, koliko se je vse skupaj profesionaliziralo. Je pa res, da manjka krvoljstva. Jaz sem bil enkrat pred njej na razgovoru. Ja. Topla oseba, verjetno. Mi je obljubila službo takoj, ko se sprosti kakšno delovno mesto. Za tiste, ki nismo in the know, kdo je to? Ona je bila vodja urada za protokol. Ja, ona je dejansko pač, ne vem, če si imel ti... Evropski obisk ali pa karkoli, ona je poskrbela, da vse teče gladko, ona je tisti glavni organizator dogodkov. Karkoli je vezano na protokol, ne? Ja. Rekla, ja, na začetku bi mogel kakšne dežnike držati, pa tako, sem rekel, ja, v redu, daj začnem. Tako da, po mojem še čaka to delovno mesto tam, sem so pozabil name ali neki. Ja, čakaj, zdaj je JJ razpisal, koliko 600 delovnih mest v javni upravi. Okej, dejmo se vrniti k bolj preprostim temam. Kle imamo seznamček, da ne bomo skozi politiko zahajali, pa itak imamo vsi to hibo. To si zafrknil, ko si Žana prepelil v stream. Ne, on bo Dragan zahajal. On je poleg Kaja praktično idejni oče te oddaje. Okej, ena stvar, ki mi je bila zelo zanimiva iz tega seznama, ki smo ga v narekovajih skup naredili in tako naprej, je, čaki, kako imeti prijatelje? Marko, na Marko, dejmo na Marko, dej ga v sredino zdaj, Marko, dej v sredino, evo ga. Dobrodošel na dolžnost. Prosim, povejte, kakšne so vaše vprašanja, dileme, dvomi? Ja, kako imeti prijatelja? Frustracije. Ej, a mi... Ne, dejansko, ena od ali ne, vse si videl, vse si not v nam četu. To sem dal jaz, tak da. Je, Jure jo je dal, Jure ima zgleda ful problem s prijatelji. prijatelji, zakaj vsi zapustite Jureta? Nehte to delati. In prosim, da danes rešimo to dilemo. Zakaj nas v šol niso naučili, kako imeti prijatelje in kaj to sploh pomeni? Jaz mislim, da je ključno spoznanje, ki ga moraš ponotranjati, zato da lahko imaš prijatelje, je, da si pripravljen trpeti zaradi svojega prijatelja. Ker, da si že vnaprej pripravljen trpeti trpljenje, ki ti ga povzroča tvoj prijatelj.
Meni se zdi, da se... To govoriš, ampak zakaj bi ti prijatelj povzročal trpljenje? To se, Marko se je to naučil, odkar se poznava. Točno. Obalenu sam trpijo vsi. Ne, zato ker pač to je, to je v bistvu recept za krščansko življenje, a ne? Oziroma, kako en od temeljna mentaliteta, kako priti v nebesa, je biti pripravljen trpeti, a ne? In za basically princip no pain, no gain, ampak brez pričakovanja, da bo prišel kakšen gain, a ne? Aha, ja, to pa ja. Se pravi, ker to je... To je samo po sebi že gradna neke kreposti, a ne? In če boš ti pripravljen, če boš ti že vnaprej pripravljen trpeti v rokah svojega prijatelja, potem boš že vnaprej pripravljen na najhujše situacije. Ne? Pa kakšen je to prijatelj, da moraš trpeti ob njemu? Da samo trpiš za njega. No, lej, Alen, tvoj kanal je v bistvu... Vse vem, no. Tvoj kanal je, en od centralnih fokusov tvojega kanala je human condition, a ne? Danes ga radi ignoriramo. Mm. Kaj je human condition? Human condition je izvirni greh, a ne? In pomankanje milosti, pomankanje kreposti, ki bi nam omogočal, da imamo tudi zdrave odnose med sabo in pač ljudje neizogibno, da se bomo ljudje prizadeli. Ne? In še tako je, ne. Mi imamo kreposti, imamo pa tudi razvade. Ne? Oziroma, najbolj preprosta definicija kreposti je dobra navada in pregrehe je slaba navada. Ne? In ti moraš biti že naprej pripravljen, da morda ta oseba, s katero ti hočeš imeti odnos, ne bo nikoli spremenila svojih slabih navad. Ne? Ti nikoli ne smeš iti v katerkoli odnos z predpostavka, se bo boljš. Ne? Mislim, to ne pomeni, da ne zahtevaš, da se bo boljš. Ne, to ne pomeni, da ne zahtevaš enih... Ne, ampak to tudi ne pomeni to, da ne bo boljš, da ne bo nikdar boljš. Absolutno ne. To je v bistvu največja, s tem ti najbolj povečaš možnost, da bo boljš. Ne. Zato, ker največja ovira nekomu, ti si največja ovira nekomu v procesu samo izboljševanja s tem, ko ga neprestano odkrito obsojaš. Ne? Nekje človeka, kar tudi pravimo, ne? To je nauk svetega Pavla, to je praktičen nauk cerkve. Ti človeka upomneš, naj se poboljša, če veš, da obstaja razumna možnost, da mu bo to pomagal. Če ti veš, da bo nek opomin nekoga še bolj v koreninu, v njegovi slabi navadi, ker bo prepričan, da ga ti napadaš zaradi tega, bo mogoče celo vzel zato za svojo dobro lastnost, ali pa bo začel krivda za svojo slabost prevaliti nate in bo s tem še bolj... Takrat si zgubil, ja. Takrat si zgubil. No, v glavnem, to ne pomeni, da ne bo boljš. Ne? Ampak je pa dejansko... Ja. Čakaj, Alen, bom jaz prevzel. Ne, čakaj. A ja, boš Jureta. Jaz bi še Marka malo obdržal. Marko, ne, se on bo tlebil, da bojo vsi videli, kdaj zaspi. Marko bo tako izpostavljen, da bojo vsi videli, kdaj zanute, ko bo zaspal, ker naredil si je zvrhano skodeljco kave in niti enega požirka še ni naredil. In mene skrbi, da bo zaspal. Ti malo slabo gledaš. Ne, zanima me je, glede vprašanja, ne, glede, da si ga ti, Jure, tam postavil, me zanima, ali je prvi korak, ki bi ga mogel učiti, vezano na to vprašanje, kako imeti prijatelja spoh, kako dobiti prijatelja, kako prepoznati prijatelja, pa kako vzdržvati prijateljstvo, ne?
En od korakov je definitivno ta, kako vzdrževati prijateljstvo. Ampak se mi zdi, da to je še najlažje odgovoriti in to je Marko zelo dobro odgovoril. Pač toleriri vse, kar ti gre na jetra, pri ti smo človeku. Ne? Če ga smatraš res za svojega prijatelja, pač prenaši vse, kar je pri njemu slabega. Smej se tistim rečem ali krkol ali ignoriraj in to boš imel prijatelja za celo življenje. Ne? Ampak najprej treba tazga človeka srečati, ne, pa prepoznati, pa reči, ej, ta bi lahko bil pa moj prijatelj. Znam, za kva spoh imeti prijatelje? Jaz sem tok deleč, da lahko dan nekaj vprašanje. To je Galaxy Brain, zakaj sploh imeti prijatelje? Ne, jaz sem dostavil to vprašanje. Alen je postavil vprašanje, zakaj sploh imeti prijatelje. Alen je pogledal preveč Sigma mail mimo. Alen, jaz sem to postavil vprašanje, čist površinsko, kako biti karizmatičen in tu se že smehljam cel čas, ko Marko govori, ne zaradi tega, ko se ne strinjam, ampak ker je šel res v najbolj deep možen odgovor, veš. Ja, pa kam misliš, čisto bit problema, ne. Jaz sem pa mislil, kako biti karizmatičen, veš, kako sreča tenga, sediš na avtobusni postaji, nekdo bere cajtnik zraven tebe, ne vem, ali gleda telefon, easy, tako danes. In potem začneš pogovor, veš, kako imeti prijatelja, kako... To je nekaj, kar... Dobro, to je težko naučiti, ampak mogoče, če bi bil več okrog ljudi, ki so naravno karizmatični, neki se te že prime, ne? Samo dejansko, ok. Pač kar se karizme tiče, to je v veliki meri zasluga poguma. To je ja, ok, meri to pa kako biti pogumen, v redu. Ampak ok, da vas malo popravim tule, pa da zgliham s katoliškim naukom, kar bi Alen mogel narediti, ne gre se za to, da ti toleriraš popolnoma vse muhe, ampak gre se za to, da tudi ko stori greh, da ga predvsem je umetnost ga opomniti na tak način, da se bo obrnil proti grehu, pa ga odpravo, ne proti tebi, da si ti krivc, pa bo še ostrajal v grehu. Ampak ok, zdaj meni se je tule, pa zdaj pa ne vem, pred kratkim sem premišljal in sicer načeloma, koliko smo prišli iz tega teritorialnega načela druženja, življenja, prijateljstva k temu ekstrateritorijalno, torej itak se odvija prek te sodobne tehnologije, Facebooka pa to, da pa če te stike lažje vzdrževati, tudi mednarodna prijateljstva so zdaj mnogo lažja. In, lažje tudi tolerirati, pač ugasneš telefon. Ali pa blokiraš. Ali pa daš na Facebooku tisto, naj ostane prijatelj brez skrbi, ne bo videl, da mu ne slediš ja, več, bo pa še vedno tvoj prijatelj. Ja. Ampak dejansko je tule, ti v današnjih časih imaš takšno moč pa možnost diskriminacije, da je neverjetno, predvsem kar se prijateljske mreže tiče in to nisi več vezan na tiste svoje osnovnošolske ali pa blokovske prijatelje, kjer si pač, ne vem, bil pri 10 letih njuhi, pa si pa še tam do 30 leta njuhi, ampak se lahko ti prosto gibleš pa si izbiraš, ki se boš odejstoval. Mislim, vedno lahko menjaš prijatelje. Po moje je bilo to res, ko so bili tlačani in je res danes. Mislim, še gledal sem tlačani, so lahko odkupili v bistvu, kako bi rekel, sam sebe odkupili, no, pa so šli drugam biti tlačani. In folk je plačal, pa je šel drugam, da je verjetno menil krog ljudi ali pa pač okolico ali pa zemljo najbolj verjetno. Ampak če so ljudje takrat lahko rekli, veš kaj, na živce mi gre, da me kličejo na piki in imam polnka te vasi, pardon, Alen se vrojčujem, in bom šel nekam drugam, pa če si to lahko naredil kot tlačan, danes to ni noben problem, tudi brez socialnih omrežij. Mm. Kvečemu je to slabo, včas bi bilo boljše, Jure, da je mal pitar, več napora. Piki. Ja. Mene ni noben piki klicu, mojega fotra se. Kvečemu bi bilo boljše, če bi bilo malo težje, ker tak menjati krok. Ker včasih je kritika prijatelj tisto, kar ti rabiš. Tako da, recimo, noben še ni omenil prijateljskih dolžnosti v takem smislu, da si ti dolžen nekoga ne sem tolerirati, ampak pač mu izpostaviti, kaj dela narobe. Ne? Recimo, če imaš nekoga, ki je zasvojen z nečem. Žan je izpostavil, ki no, je rekel, da bi to mogel jaz narediti, ampak... ja, ja. Ampak recimo, no, da imaš nekoga, ki je zasvojen, ne vem, s kockanjem in vsi, dan danes recimo ne bi bil presenečen, če bi cel njegov krok rekel, glej, no, bo že pršel k seb, ko bo pršel k seb, ne. In ti si edini, ti sitn, ko rečeš, lej, pa stari, jaz te ne bom gledal kockat, ne. Naprimer, ne da dejansko nijam dobenega, ko je zasvojen s kockanjem v krogu, ampak
primer. Ne, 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 da se gibam po kazinojih in podobno. Vidim, da si začel razmišljati znotraj katoliške paradigme. Ne? Pač kar nekrat, to pa res po moje ni cool, če imam kolega, ki gambla, pa ga gledam, kako gambla, ne, pa rečem, se bom minil. In to se mi Alen, oprosti, jaz sem, še ko sem bil najbolj zagrižen na teist, bi po moje rekel kaj tazga. Pa ne povejo zakaj, sem rekel bi to. Ja, se, ne, zaradi tega, ker si itak katolik, ne. A pri tebi je vedno to odgovor. Ampak je. Ne, ampak... latentni katolič. Mislim, da premalo ljudi tako razmišlja in to je po moje en take vrste pozitiven peer pressure, ne. V smislu, ker družba, ki tolerira take hude v narekovajih grešnike, ki v bistvu sami sebe pogubljajo, ne. Vse, kar prej rata, zelo nezdrava generalno, zaradi tega, ker pač to so gnila jabolka, ne. In ti imaš gnila jabolka v neki skupnosti in če drugega ne, otroc gledajo to gnilo jabolko in prevzamejo neki od teh ljudi, ne. Tako da, a ni boljš kolegu reči, da mislim, ne vem, moja izkušnja, ogromno ljudi, ki niso iz katoliških krogov, pa so najini znanci ali pa prijatelji, ful preklinja. In tako res jih moram bremzati, no, tudi pred otroki in tako naprej, ne. To se jaz trudim odvaditi. Mislim, psuje, no, ne da preklinjam, pač psujejo, zogrdo, ja, tako. Ja, ampak... Zavedno, kot mašila, ampak meni je to postalo tako tuje, tako govorjenje, da je že men naroden, ka s takim človekom debatiram, kaj še reko se zavedam, da moj otrok to usluša, ne. Ampak jaz sem tudi, naprimer, čaki, a Marka, lahko damo zdaj dol. Ne. Ne, ko vidim, da se mu oči zapirajo. Alen, mislim, da boš ti tisti, ki bo ono remain friends in unsubscribe. Ja, imam pa ne. Ja, jaz sem rekel, jaz sem šolski primer tega, ko pomeni res do skrajnosti tolerirati prijatelja. Ampak tule dejansko se gre jaz tudi, naprimer, ali sem imel brata, ali zdaj, ko imam pač drugega delavca, pa gre kaj na robe in čist vedno je neko preklinjanje, ampak dejansko preklinjanje globoko pač pomeni samo to, da kažeš svoje nemoč. Pardon, gospod Vončina bi nas popravil psovanje. Psovanje. Preklinjanje ni toliko veliko, psovk je pa veliko v naši družbi. In dejansko se gre samo tole pač, da dejansko psovanje izraža tvoje nemoč. Čist. Nič drugega. Ono, požreš, pregrizeš skozi, pa greš naprej. Bo že pol lahko, kak bi rekel, strnil svojo izkušnjo, pa jo malo bolj civilizirani obliki podal naprej. Jaz bi sam rekel, da ne bo tak spadl, kot da zdaj jaz ful, ja, dejmo izobčiti vse, ki psujejo, ali pa, lej, pač realno je, ljudje bojo to počeli, ne. Tudi sam nekdaj zanese. Tako da jaz bi tu rekel sam, ok, trudimo se, ne, no. Ampak imaš, lej, pismo, ima pismo, Jure, pismo. Slovenske psov... Piksna. Te prvi slišim, ampak kaj, pismo, čakaj, kaj še potem tako. Imaš take zelo prijetne psovke, vse kar so grde psovke iz Hrvaščine. Ja, no, vse zato, ker Slovenc nima psovk. Pa Bogu hvala, to meni, da smo bili izredno visoko kulturen narod, ne. Ni bilo potrebe potem, tako ga se je rekel, po izraženju te nemoči, pač Slovenc je tako naredil. Ok. Ali pa je Slovenc hudo razcepljena osebnost, pa malo deli na tisto, pa na zgor, pa... Ne, Slovenc je potem prišel dam, pa je šel v klet, pa je vzel šnopc, pa štamprle, pa je v steno noter psoval, ne. Sam zase v temni, vlažni kleti je v steno psoval, ne. In že zdaj se pozna. A imamo še kaj glede tega prijateljstva? Jon, a si hotel se kaj pogovoriti glede tega? Kako imeti prijatelje? Ma ne, vrgo sem kar tak, mislim. Mini terapevtska skupina. Ja, jaz sem zelo bogi, nijam nobenih prijateljev. Ah, kaj bo z mano. A, to sem hotel, vprost, hvala, kar sem me spomnil. To sem hotel reči. Ne, a je sploh treba imeti prijatelje, ker že sam naš gospod pravi, da ni lepšega na svetu, kot življenje dati za prijatelja. Se pravi, v tem
v tem citatu, ne, se skriva prav nek, nek urinjen namig na to, da je fajn imeti kakšnega prijatelja, še najbolj tazga, za katerega daš lahko življenje in kateri bi dal življenje zate. Ampak, a ne, če govorimo o nekih drugih starejših skupnostih in tako naprej, sem ravno zanč tudi o tem razmišljal, po mojega sem premišljal v teh storih, ali pa ne vem, da morda niti ni bilo toliko nekih pravih prijateljstv, ne, tako, ej, ti si moj bestič, ali tako, ne vem, ali si narobe predstavljam. Jaz samo pomislim na svetnike, ki jih omenjamo v paru, ne. Okay. Sveta Ciril in Metod, Sveta Primož in Felicija, no, ne vem, kateri od vseh svetnikov so bili res osebni prijatelji, ne, ampak, ja, ampak to so, Sveti Ciril in Metod sta bila brata. Ampak, to so verjetno bratje v orožju, brothers in arms. Ne, pa so bili bratje, tudi Kozma, pa Damjan. Ja. Lahko so bili krvni bratje, ampak krvno bratstvo še ne pomeni nujno kaj dosti za odnos. Ne, to so bili dejansko tudi duhovno bratje, kot smo tudi bratje v Kristusu, ne? Ampak tudi tako, čisto v odnosu, bratje. Potem se pa prav spomnim, zdaj se ne spomnim točno katerih, da sem bral o dveh mučencih iz zgodnega krščanstva, ki sta bila prav znana potem, da sta bila neločljiva prijatelja in se pa tudi skupaj usmrčena, se mi zdi. Sta svetnika, ne spomnim se, katere dva sta to. Ampak potem, ne vem, jaz bi rekel, da so bili Sokrat, potem Sokrat s Platonom, Platon z Aristotelom, to so bili kar badi, so bili še večji taki zabušanski prijatelji, ki znamo biti danes, ne. So se dobivali, ne vem, vsak drug dan so se dobivali tam nekje na gori ali pa boh ve kje in so se malo hrane pa malo vina zrihtali. Vsak kaj dan. Jaz že skozi pravim, filozof ni druga, ko gostilniški posebnež. Aleš, če poslušaš. V glavnem, mislim, da je prijatelj, jaz zmerem bolj mislim, da je prijateljstvo ena od osebnih izkušenj človeka. Ne bom rekel, ali je za moške, ali za ženske bolj, mislim, da je kar za oboje. Samo, a veš, tule si dejansko predstavili zdaj, v redu, smo ugotovili, da je prijateljstvo en izjemno pomemben aspekt, zdaj tistem pač slaba družba pokvari dobre navade in tako družbo, kot si ti ustvarjaš okol, to ti nekaj odbija nazaj, neko sliko ti daje nazaj, pa po drugi strani, ne vem, jaz dejansko sem si zelo dobro ukrojil svoj socialni krog, sem bil res blagoslovljen s tem vedenjem, da dejansko je to en izjemno pomemben aspekt, kak je prišlo od tega, sem itak imel svoje raznorazne pripetije, ker pač le ta, pa tule je Žiga Turk enkrat zelo dobro, gr na Jezerskem. Ne, bil je na svetilniku in sicer je rekel kao, da pač je nek prvo biten nagon v človeku in sicer da ni človek posameznik samo od sebe, ampak da je nek, da ima nek nagon, da je nagnjen prakar delo, isto kot v kaj, torej, da se združujemo, torej pač neka socialno združabnost nam je že lastna. In zdaj vprašanje pa je, kaj potem ti delaš z to nagnjenostjo k družbi, ker človek ni bitje samega sebe. In to je tisto, ko se vedno v razpravah pojavlja, ja, pa ti si liberalc, pa to, pa družba ne obstaja, družba te ne nazira. Ne, posameznik je ena platkovanca, družba je pa druga platkovanca. In dejansko pač ti si moraš ukrojiti, dejansko že skr dolžnost, ti si moraš ukrojiti prvo svoje življenje, potem pa tudi svoj ožji družinski krog, potem pa trg, javni prostor, republiko, moraš čim bolj ukrojevati tako, da bo dobro. Kaj si za jadru? Mi govorimo o prijateljstvu. A lahko za 15 minut pustiš ustavo parmer. Mislim, da je Jon mislil to, kako priti v sobo pa ne biti čudak. No, hvala. Mi smo hitro prišli na republiko, ampak...
Ej, vprosti, ampak kaj je narobe s tem, da prideš v sobo in si čudak? Sam boš. Mislim, lahko si poseben, ampak ne na antipatičen način. Lahko si nenavaden. To s tem ni nič narobe. Celo jaz preferiram okrog sebe čim bolj nenavadne ljudi. Mislim, case in point. Ja, pa skar v dobro družbo prišel. Ja. Ampak ne, mislim, resno, kjer od vas bi rekel, ok, dejte mi najbolj generičnega, ok, recimo moškega prijatelja, ne, moškega enega tipa iz Slovenije, najbolj basic tip, najbolj generičen. In a pomislite ob tej sliki, ki se vam prikaže v glavi, pomislite, to bi bil dober prijatelj. Werner. Ne, ne, se pravim, zdaj gibljamo se na... gibljamo se na... Ker na Wernerja pomislil. Kaj to, že poprečen Slovencijo južnaka, ali kaj? Druščina. Le, gibljamo se na... Pomislil generičnega, hrvaški pevec iz Tikvenice. Druščina, gibljamo se na polju avtizma. Dejansko to, kar se pogovarjamo, je ena taka zelo pomembna stvar, pa ena taka zelo čalesa. Maja je imela priložnost poznati Čaleta Saleta in je menda čudovičlo. Za odro. Zihre, karizmatičen. Ja, seveda. Tako veš, da si je svojo ekipco ustvaril. Takrat si pohitel s prstanom. Ja. Ampak da ja. Na tole vprašanje bomo pol odgovorili. Vezano na prijateljstvo. Pogremo pa naprej. Točno to. Sej imamo dejansko, že pol ure smo v prijateljstvu. Ampak dejansko prijateljstvo je umetnost. Odnosi so umetnost. In to je, kako učiti umetnost? Dejansko vprašanje, kako potem učiti umetnost? Zdaj, jaz si ne predstavljam, ne vem, kaj je peti razred osnovne šole, kurikulum, prva ura, slovenščina, druga ura, matematika, tretja ura, športna, četrta ura, socialni blok, ali kak bi poimenal. Pa kdo govori o javnih inštitucijah, da bojo to učile? Jaz samo pravim, nekoga imaš zraven sebe, ki te gleda in reče, veš kaj sem opazil? Ful bliz stojiš vsem, ko govoriš, pa nekaj se jim dereš v obraz. Pač ena taka simple pripomba in pa ti, mogoče pa res, mogoče pa zaradi tega, ne vem, se ljudje umikajo stran od mene. Sem že srečal take ljudi. Ena tak simple na svet, nekoga imaš zraven, ki ti to reče in, a veš, če bi imel duh tega, te neke osnovne kritike, da se ne bi tako bal, koga kritizira. Danes bog ne daj, da koga skritiziraš, si že kar najslabši v tej feminizirani družbi. Ampak, a veš, rečeš kolego, lej, mislim, da si se ga grd napil in pa si vsem težil, čeri. A veš, bom, mogoče pa naslednjič ne bom. Lej, mogoče, verjetno se bo vseeno, ampak sem škoditi ne more. Samo dejansko ne vem, koliko jaz gledam malo za nazaj. Ok, tule je to vprašanje, koliko prijateljev še imaš iz vrca. Se pravim, to ekstra teritorijalno načelo je zdaj toliko mogoče. Ti si lahko, ne vem, v dveh urah si lahko iz enega konca Slovenije na drugem koncu Slovenije. In tudi prek teh spletnih medijev, si ti lahko v stiku s komerkoli. Se pravim, nisi več vezan na tisti svoj blok. Tu je pa ena zanimiva tista nostalgija iz prejšnje republike, ko imaš ta blokovska naselja in tamle so kar tak bili prijatelji, pa tako veš, da se je otroštvo jim odvijalo na igrišču in to so se spomini pa prijateljstva zapisale za celo življenje. Ali pa isto ta komunistična naselja, recimo Brod, ali pa tako naprej, tam, kjer odkoder je moj fotar, to je mečkan dol, nižje od Šentvida, proč Marni gori, je pač tako tipično komunistično naselje, se pravi, tem na mečkem bolj tem proletarcem na mečkem višjih položajih so tam točno odmerali, koliko je vsak dobo zemlje in so tisto naselje postavili in tako naprej. In oni so blazno povezani med sabo. Mi recimo iz Šentvida ali pa iz Guncelj, pa iz Staneč, pa tako naprej, smo vedno zavidali tem iz Broda, koliko imajo oni trdne te prijateljske vezi. Stok so, oni imajo recimo ulca, partije, pa tako naprej. Pak sam eno stvar sem hotel reči. Vezano na prijatelje iz vrtce, osnovne šole, srednje šole in tako naprej. Še vedno iščem mojega zelo dobrega prijatelja iz vrtca in iz osnovne šole, ki ga nikjer ne najdem. Na Googlu ga ni, na Facebooku ga ni. Tako da, če kdo slučajno sreča, Miha Šuštar, dej se mi jav.
Temu se reče doksanje. Ne vem, ej, mislim, na zadnje smo bili na enem rojstnem dnevu, ko sem bil prvoletnik faksa ali nekaj tazga, in potem tip zginil in res bi rad vedel, kaj je s tabo, no. Sem kao ne mamke po Facebooku, ki išejo prijateljce iz 60-ih let. Ampak ni bilo cool včasih, ko sploh nis mogel najti ljudi, sploh, a veš, zdaj je že čudno, da ga ne najdeš, ne, cela panika, včasih si pa nekoga si spoznal, ker ga zabo ime. Na Google, okay. Zakaj je postal tajni agent ali nekaj, pač ni ga nikjer, ne obstaja, Miha Šuštar, kliči Sovo, ki sem ga poznal, on je bil res hud, recimo, res je bil hud breakdancer, in če napišem Miha Šuštar breakdance, nič ne najdem, nekdo je zbrisil spomen tega, damnacijo memorije, človeka so zbrisali, ne vem, a veš, in če ga kdo pozna, če ga kdo sreča, dejte reč, ne prije na SS k Halenu, ali ne me kontaktira, da gre na eno pivo, da malo bujeva spomine. No, to je to. Drugač pa na to vprašanje, če odgovorim, v vrtcu pa Šuštar, pa še osnovna šola, pa tak naprej. Iz srednje šole so pa nekako, no, pač bom tako rekel, jaz sem človek, ki nimam pravzaprav veliko prijateljev, no, tako da. Nekako 7 let trajajo prijateljstva pri meni. Ajde, če že to moramo odgovarjati. Ja, imam prijatelje od, ne vem, 3. leta sem jih spoznal takrat, pa imam prijatelje iz osnovne šole, srednje šole, tak da, ne vem. Imam prijatelje, ko jih že celo življenje poznam. Ti si zelo prijeten človek, to je res, ja. Mogoče pa sam zgledam tak. Mogoče so tvoji prijatelji samo zato, ker lahko s tabo igrajo Dungeons & Dragons. Ali so pa ful tolerantni, mogoče sam take iščem. Marko, ti bi lahko bil moj prijatelj. Res. Marko je tak idealen prijatelj, lej, tam sedi in nič ne teži. Razen kot razpim, ne? Toga ne bi hotel imeti za prijatelja. Sige si ga redno napravljati. Liga se zase. V najbolj gledani oddaji v Sloveniji pravzaprav zelo malo pove. Včasih so učili, da bodi takšen. Molči, ko nimaš kaj zapovedati. Viš, to je bila vrlina, mi pa ja. Ampak dejansko zdaj... Nas pa tega niso naučili, ne? Če smo malo zarezati, noter, pak sem te bilom zelo dobro pozarja, dejansko, pač to prijateljstvo. Jaz se spomnim, jaz sem 5 let sem živel v Ljubljani, zdaj živimo v Maribor, ampak to je že malo druga scena. Dejansko, na kak način so se moji odnosi odvijali takrat, dej tamle tisti naslednji komentar, obstaja samo prijateljski odnos, ja. In to kofetkanje, greva kofetkat, greva čvekat, greva klepetat, to je dejansko en tak površinski preprost odnos, ki... Ja, to, kar je rekel Pak Santebelom, to sploh ni res, mislim, punca. Ljudje umirajo, no, ženska, pardon, ženska. No, je rekla, ljudje umirajo za svoje prijatelje še danes, kak pojasniš potem to? Če je to samo nekaj prijetnega. Jah, le, umiraj za svoje prijatelje. Danes še umiraš. Najhujš, kaj se ti zgodi, je, da greš v arest. Danes se ne umira več. Glej, če bi se... Žan je hodil pojati, možnosti, je moj dobro prijatelj, ki je šel v arest za me. za všečke, za naročnike na kanale Skutom Fidej. Ja, to je bilo usklajena akcija. To smo se dogovarjali teden prej, kako bo on tam bil vržem po tleh in tako naprej. Zdaj Marko je na plačilni listi, ne vemo točno koliko sem pa tja, pa tisti policisti je na plačilni listi. Ne vemo listi. Zakaj, ker mislim... Mislim, da je on njih kar dol fotko na mest kamere v živo. A se premika, nekaj se premika, se mi zdi, da se premika. Ne, ampak dejansko to... Ne vem, vse pravim, ne moram se enostavno neha čuditi, koliko poguma je bilo potrebnega pri meni, da sem jaz prišel do take socialne mreže, ki jo imam zdaj. In tudi je bilo par takih strukturnih stvari, naprimer za mene je bil en zelo velik šok, ko sem nekot napol načrtno, napol posili razmer se odločil ponavljati letnik na PDV. In to pomeni, da sem zamenil eno skupino, s katero sem bil 3 leta, zdaj pa veš, ko si ti na študiju oziroma na univerzi, ali so to tvoje prijatelji, ali so to tvoje kolegi, ali so študijski kolegi, ali karkoli. In potem si kar nekrat padal čist nek drug socialni krog. In dejansko takrat mi je vse bolj odpadla
ta, kako bi rekel, teritorijalna, ne vem, no, ker potem, ko sem ponavljal, se pravim, pride neka druga generacija in skupnih interesov je bore malo in sem našel čist za jadro, sem pol po svoje in dejansko na tak način sem potem stopil v tisto polje, ko tudi sam malo bolj aktivno iščem poznanstva oziroma tudi že malo vem, s katerim spostaviti stik, s katerim pa ne. Ej, eno klišejsko vprašanje, pa pa, če nimate nič izredno za povedati, če v prijateljstvu gremo lahko na bolj površinske teme. Ampak, a je bolj imeti malo prijateljev, a je bolj imeti veliko prijateljev? A je vse en, koliko imaš prijateljev, če so vsi tisti, ki jih imaš, res prijatelji? Mislim, kaj to pomeni res prijatelj? Ne vem. Kaj to pomeni res prijatelj? A to je tisto vprašanje, je boljš med enega otroka ali je med tri otroke? Ali? Pa vsi so zanač. Mislim, vsi se vsaj enkrat pokakajo do sredine hrbta. Enkrat? Ja, vsaj enkrat. Okay. Vsaj enkrat. Okay. Mislim, govorimo o otrocih, ne o prijateljih. A ja, okay. Ne, ampak aj bolj v smislu, da se usredotočiš na eno osebo, s katero želiš zgraditi en globi, tak res iskreno prijateljski odnos, ali je bolj z večjim osebam, malenkost bolj površinski odnos, pa vse en prijateljski, se pravi, ne vem, prideš pomagati, kadar se kaj rabi, se vabite na piknike, na, ne vem, praznovanje rojstnih dni in take zadeve. Jaz bi rekel 80-20, ne, rule. 20% ljudi, s katerimi imaš pogostega opravka, imaš malo bolj globoke odnose, mislim, ne bojo res prijatelji, ostalo pa znanci, mislim, vse ti koristi, da poznaš veliko ljudi. Pa niti ne delaš to nujno iz koristoljubja, mislim, vse, jaz, če grem skozi isto trgovino, pa srečam isto prodajalko, nič me ne stane, celo boljše za me je, če sem prijazen, mama en kratek chat za 30 sekund, a veš, pa se me spomni. Pa, a veš, če bi, ne vem, avto crkno, bi jaz prišel ven iz trgovine, glih, bi pomagal, zakaj pa ne? Mislim, se tu, če ne bi poznal, bi, ampak dobro, to ni, ne tu, ne tam. A veš, nič ti ne škodi, to je neki... Nasplošno pač mi ni všeč, da smo za jadra zdaj v kaj se ti bolj splača, to je, mislim, da čist... Ne splača, ampak vizavi energije, no. Pač ja, mislim, zakaj? Lahko razdajaš to, kaj se razdajaš. Ne? Pa razdajaš. Pa bodi odprt za prijateljstvo, isto ko za, ne vem, za ljubezen, pa to pa se bo zgodilo, kar se bo zgodilo. Mislim, vse z nekaterimi ljudmi boš naravno imel bolj globok odnos, pa boš imel več skupnega kot z drugimi. Alen, spremen naslov streama v kako imeti prijatelja, prosim. Ja, dejmo naslednjo temo, kaj imamo. Ampak, ok, pak sam te belom nam očita, da ne vemo, kaj je prijatelj. A lahko jaz izgovorim. Mi smo trop opet. Ajde, Marko. Če bi vedel, se ne bi vsega tega spraševanja. Če rečeš prijateljstvo je sključujoč pojem, pol hočeš govoriti o pojmu, pol hočeš govoriti o definiciji, pol ne nam jamrat, če govorimo mogoče o istem konceptu pod drugim imenom. Pač mogoče govorimo o bratskem odnosu, to smo ni tako pomemben. Bratski odnos ali pa odnosi med ljudmi pa pač niso iznajdva postmoderne. Ej, ena za sodobni čas heretična misel. A je možno, da ženske niso zmožne pravih prijateljstv? Jaz te teme nam diral v javnosti. Mislim, a je možno, da samo moški res razumemo ta brotherhood, ne, ta... Alen, to je že preveč globoko razmišljanje o ženskega se pravega moškega. Ok, gremo dalje. Kaj imamo naslednjo temo? Nič. Ne, če gremo na večkem bolj površinsko vprašanje, ker se je pojavilo v dveh alinejah in tako naprej. Osnovan bonton, kako se obleči, oziroma oblačilni bonton, kaj, ki ga danes ni z nami, je napisal, vidim toliko slovencev, ki sploh nimajo pojma, kaj paše v business casual in kaj v black tie, recimo. Jaz ne vem, ne kaj je eno, ne kaj je drugo. Vem pa, da ko je bila zadnjič biserka iz reporterja pri meni na intervjuju, je bilo prvo vprašanje, ker zgleda je šla po nekih tvitih, ki jih je videla, kaj sem kaj, je bilo prvo vprašanje, Alen, zakaj se ti oblačeš, tako, ko se oblačeš, a ne vidiš, da si edini, ki se na teh
shodih in v javnosti in tako naprej sploh tako oblačaš. A se ti ne zdi, da je to tako iz srednjega veka? Prav dejansko se mi zdi, da je nekaj tazga vprašala. Sem rekel, ne, to je, to je, mislim, da se oblačili tako normalno, še 30, mislim, ne vem, 50 let nazaj je bilo normalno, še v najhujših, najtrših komunističnih časih, ne, so, so moški vedeli, kako se moški obleče, ne. Danes, mislim, res Bog pomagi, no. Ja, sem to zaradi tega, ker status ne izvira več toliko iz tega, kako si oblečen. Imaš ljudi, tako kot Elon Musk, ko imajo proti nam neizmerljivo višji status, pa če bi ga videl v trenirki, ne potrebno. No, pač. Tudi ga lahko vidiš v džinsu. Ja, v H&M se greš obleči za 200 evrov. Že v dunih, ki so, recimo, ko imajo najnižji status, ne, to sem recimo tudi rekel biser, ki sem rekel, sej, ko gledamo na YouTube tist en kanal, strašno rad gledam, ki ima, obnavlja stare posnetke. Ne? In tam vidiš v Londonu ali nek v Angliji rudarje, ki stojijo v vrsti za urudnik v hlačah, srajci, telovniku in sukniču. Da bo šlo delati urudnik. Ne? Se upravičujem. Ok, Pax Antebellum je zdaj eno zelo zanimivo, pa verjetno prek dela, ustvarjanje vezi prek dela. To se pa sploh nismo dotaknili. Ok, ja, za plankam z novinarke, ampak na državi moraš biti za dela. In dejansko v delovnem kolektivu to je eno najmočnejših možnih vezi, ko se prijateljstvo oziroma prek dela vzpostavlja. No, samo to, da. Ne, ni res. Ne, draga... Bitka. Prelivanje tudi. Ja, vse bitka, ja, smo že doživeli to. Ne bomo šli pol basketa igrati, obleke si bomo šli pomeriti. Lahko, ja, odpremo knjige. Mi, s katerimi sem služil vojsko skupaj, smo v tistem času zelo tesne vezi spletel, ampak so te vezi zelo hiter pol tudi se razgradile. Tako bom rekel. Daš, dejansko lahko zelo trdno in po moje najtrša prijateljstva se stkejo, ko je treba najhujše napore premagati, ne. To sem opazil tudi kot kondicijski trener, recimo pri ragbijaših, pri skupinskih vadbah in tako naprej. Tisti ljudje, ki so hodili k meni na fit camp, mrzkršni so še danes ful kolegi, zaradi tega, ki so dali res težke treninge česa. Ne? In pač po treningu, ko smo vedno se usedili dol na piru, so te ljudje pač govorili eno uro še ali pa uro pa pol v tem, koliko je bil pa danes težek trening. Ne? In vsakič znova, ne. To utrdi prijateljstvo, po moje, no. No, ampak če se vrnemo na obleke, basically ni treba veliko znati, da si kakor toliko spretno družbi. Moš vedeti, kaj je, tako si rekel, kaj je black tie, kar je v bistvu črna obleka z metuljčkom črnim ali pa črno kravato pa črnimi čevlji. Ampak zakaj bi kdo to nosil? Pač ne gre se zakaj bi, to je čist arbitrarno določeno, to se gre za izkazovanje neke vrste spoštovanja, kar je tudi poanta bontona, pa da kažeš status. Zdaj, dan danes, to ni več tako relevantno. Mislim, ljudje so padla bitja, se ti to skozi govoriš, se je seveda, da se borijo za takšne neumnosti kot status. Ja, ne, sej s tem ne vidim med sabga, ampak recimo, če sem tako krvavo iskren, kot si želim biti, pri men način oblačenja eno je to, ker se mi zdi cool, ta Peaky Blinder varianta, ne. Drugo, ker se mi zdi zelo klasično dostojno tak način oblačenja, ne, se pravi tridelna obleka, suknič, telovnik, srajca, oziroma suknič, telovnik, hlače, spod je seveda srajca, ne. To mi je smešno, da je treba poudarjati, ker včasih drugega kot srajce se ni nosil, ne. Je bila srajca in potem si pač dol zraven kravato, metuljče, kuntri, četrt, gor, telovnik, pa pol še suknič ali pa plašč, ne. In tretji zaradi tega, ker ja, s tem na nek način mi je kul, da povem, da jaz pa pripadam ne enemu drugemu sloju gor, dol, ampak levo, tako, horizontalno v tem poligonu, kako bi rekel, ne. Sprav, ja, tebe vse, če prideš v kavbojkah, pa v jakni na proteste, ali, na, ali kamorkoli. S pivom v roki. Ja, s pivom v roki, ne. Meni se zdi pa ful cool in ful dober in res bi bil vesel, če bi še 20 takih mož ob meni stal, ker pa pridem v tridelni obleki
s kravato, s škorni in s praporom, ne, v javnost na proteste, ne. Dej te kocbe kot duh, dej tu bom pa jaz rekel, dej se malo mir, pa malo bolj spodobno oblikuj svoje vprašanje. Zdaj gre se tu leči za to, da je standard tok nizko spuščen, vsi smo hotele, punce. Ja, Pinko se pogovarja s Ščenetom in s Paksom. Zdaj gre se tule za to, da je tok nizko postavljen dan danes standard, da je vse afera, vse je primerno za interpelacijo, pa sem spet na politiki, pa republiki, pa vse skupaj. Zakaj mu pustite do besede? Ti si moderator. Želim povedati, da so standardi tok nizki, neverjetno nizki, in ne vem, sem en 50 evrov vreden telovnik ali pa kaj si daš gr, pa si že takoj, wow, tret, kaj je to, kaj ste to, neka sekta, to sem fikil. Ni take preproste stvari, zato ker niti najmanjše vsote napora nihče ni pripravljen vložiti v karkoli. Greš na protest, ja, vse daj pivo stran, potrudi se biti brez piva, ali karkoli, ne vem, ali što je vse to, ko zombi se vlečejo sem pa tja ljudje in ni čuda, da smo tu, kjer smo. Sloge v takih skupnosti ne bo, tok malomarni skupnosti sloge ne bo. Alen, kaj boš rekel? Lej, pusti, jaz ne bi odgovoril. Lej. Žena ali pa pranica. Ni, in dejansko gre se čisto... To si dobro izpostavljeno in meni je žal, da živimo v takem času in res bi želel tudi preko platforme Skutum Fidej spodbuditi vsaj naše gledalce ali pa tiste, ki nas spremljajo, ali pa če kdo od gledalcev pozna koga, ne, ki bi želel, da je normalno, če hodiš v družbi bolj spodobno oblečen, kot se ti zdi. Okay? Včer je bilo, mislim, da je bilo včer. V glavnem, nič posebnega, pač brez maske hodim v trgovino. Itak zdaj posod bi še manj reče, kaj, niti čudno te ne pogledajo več. Če si v teh čas, ja, vse to je to, pač normalni ne, ljudje... A veš, to nekaj je za reči glede tega. Mislim, ja, ne, se kaj se ti oblačiš? To, kar je Alen prej rekel, ima veliko več smisla. Ne? Ti se oblačiš zaradi tega, ker hočeš signalizirati nekaj o sebi. Pač ti si del nečesa. Ne, da hočeš. Ne vem, če, ne vem, če hočeš. Signaliziraš nekaj, to je dejstvo, a pa hočeš signalizirati. Gre se samo za to, da ti pač postane to nek ritem, nek standard. Ti postane in ni ono, pač potem pa vzdržuješ ta standard. Zdaj, a ga hočeš, to je bolj nekot na, Marko, to je bolj na neki stopni latentnega hotenja, imperativa, ko pa nekaj zavestne, jaz hočem se danes obleči tako pa tako, zato da bom prišel tja, pa me bojo vsi strahom gledali, pa ker bom impozanten tam za svojo obleko. Ja ne, pač le, to je tvoj standard. Se pravim, včeraj sem šel na primer trgovino in prav potem sem imel en tak trenutek, pač lepo sem bil tak, druga srajca je bila, pa grem, pa tiste svoje malo boljše čevle si tam gor, grem lepo v shopping, tako si že dolgo nisem privoščil, sem si rekel res brez maske, brez strahu bom šel, ker to je pač redkost v današnjih časih. In sem se dobro počutil, pa potem je tudi že čist zaradi te impozance ti še toliko manj rečejo, ko si brez maske. Pa ko si brez maske, nisi brez maske iz malomarnosti, ampak zato, ker si se glede maske res tako odločil, da je ne boš imel. In to je tvoja suverena odločitev, svojo suverenost izkazuješ. Itak s tem, da si urejen, da si lep, enoten, če greš potem... Ja, ampak ne vem, meni je najhujš, ko vidim v trgovini, da večinoma so brez maske tisti, ko pride v nekih papučah netar, pa tisto eno pivo si kupi, pa stari, ti si prvi, kjer mo bi masko gr na limona, na usta. Na papuče. Da ne reč. Meni se je zdaj ravno kar nekaj posvetil, ko to govoriš, da ok, mogoče imamo res ljudi, ko pridejo v papučah v trgovino in se strinjam, to je res tak low effort, da bi te lablo malo sram, ok. Ne rečem, le, ja, ne bom sodo, čist tak, na hiter, ena opomba. Ampak imamo pa tudi drugo skrajnost, pa mislim, da jih ni tak malo. Ljudje, ki kupujejo nova oblačila, res, vsak mesec, kar naprej, ima one
bele teniske, spolirane, dobre, jaz bi ga raj videl v obleki pa v kravati, ampak v redu. Ampak tist, kar ima... Superge, ne? Se znuca. Superge, no. Ja. No, sem teniske, super... pač to se znuca, ne? Ja, zato, ker proletarc reš kupi... Oblačilo, ne? Če ni suknič, sukniči so narejeni tako, da, da se traje, znuca, ja. Ker teka, ne? In če imaš... Jaz sem to že večkrat povedal, folk me vpraša, Alen, kje je skupil te obleke? Pa to kupiš. V, sej nisem star 10 let, ne. Neki srajc sem si v svoji odrasti dobi pa že kupil, ne. In če sem si jih kupil 10, jih imam preveč. Ne. Se pravi, dosti je med za eno kulturno garderobo, s katero lahko stopaš ven iz hiše, pa že v hiši mene velikrat moja žena vpraša, Alen, pa kak je te podoben biti v hlačah, pa z naramencem, pa v srajci čez dan? Kle, po bajt hodit, pa na kauču ležat, pa tako. Ja ne vem, fajn se počutam, ne, v srajci, pa v hlačah, pa v naramencah, ne vem, tako zdi se mi, da sem pol res, ne vem, kul mi je, ne vem zakaj, mal larpanja, mal unga, mal tretga, ampak zagotov nisem, upam, toliko psihič, da bi zavoljo larpanja ful trpu. Ko mi je res dobro imeti naramence, recimo, pa tako naprej. In to hočem reči, ne, za vsazga, ki se sprašuje, kako postati toliko kulski larpar, kakor smo pač ta trop opic preskutil fidej. Rabiš par srajc, rabiš 2 do 3 telovnike, po možnosti, da gre zraven srajce, če ne gre, pa tudi prav, jaz sem danes imam tega le ta modrga, skor sem oblekel enega rdečega, zato sem dal rdečo kravato, pa je žena skor skočila ven z postle, pa me na gobec usekala, pa sem pa vse premislil, pa imaš 2-3 telovnike, pa imaš pa par sukničev, ne? Čakajte, evo. To so moji sukniči. 5 ali 6. Pak to se itak nabere tekom let, to ne greš v štacuno, pa kupaš. Gospa, dajte mi prosim 3 telovnike, 5 srajc, 5 sukničev, pa 5 hlač. Ampak dejansko, imam jaz tule eno vprašanje, ko me tudi Maja malo dreza na njem in sicer, ok, srajca je ta, ne vem, pač rad imam te kare, kakke hlače paše tu zdrav. Zdaj, jaz v zadnjem času malo poskušam, pa se opogumljam, pa imam še, zdaj, če pokažem hlače, a se vidi, so tudi kaubojke, taka... Če se jaz dele vstanem, imam gate, veš. To je tako jedi pucer, ali? Tisto, ko že kamera neha rolati. Ne, ampak dejansko se to je neka umetnost, ki je bila, pa se jo ponovno odkriva. Vedno bolj čudek, Marko v resnici na stranišču. Samo sliko je dolgar, ok, se premika. Zato se ne dim ne premika, pa tak. Pišem, ne, neha tole debato o feminizmu, no, sensično. Pa le, odlep. Ti bereš debato? A ti bereš komentarje? Ne, jaz samo hočem zagotoviti, da normalni komentatori lahko, da si upajo zaz za svoje mnenje. Žan sprašuje, kakšne hlače ne mahkarirasti srajci. Mislim, bolj poženščene debate na Skutum Fidej še ni bilo. Ti se pa s komentarji obadaš. A lahko malo proti uteži, prosim. Prav, le, kakšno lepo čed, moško, vaško, zeleno, polo majico imam. Ja, recimo, to je ena od stvari, ki se je meni zdela v enem trenutku ful tako alfa ali pa tako nujno moška stvar, pač, če že nimaš srajc, imaš polo majco, kaj drugega spoh ne. A jaz mislim, da boš začel s kakim čemal, pa tak. Ne, gospod Bončina ne se pa zelo hiter prezemljiv, pač srajca je minimum. Srajca je minimum. Sicer o karirastih srajcah bi imel tudi svoje zapovedati, zadelati, pa za vsak dan so zahmaši, pač verjetno ne, ne. Ampak ja, ali lahko ne beremo komentarjev. Ja. Ne, ampak dejansko tu, koliko se jaz spomnim, pač ok, vedno mi je mama mi je likala srajca, pripravljala oblačila, ampak pol se jaz spomnim, glih v tistem času, tu v Podravski dolini oziroma pač po statistični regiji Koroški, ker pač tam sem gravitiral, gimnazija Slovengrad. Potem je New Yorker prišel, ker naenkrat se mi je neko dopadlo, me je vlekla v New Yorker in so bile vse te razdrapana oblačila za tisti čas.
Je pa res. Ja, ja, to je bilo nekaj časa. Ne. Ja, in ne vem, zdaj, če bi že od malega imel vsaj neko vzgojo v oblačenju, oziroma pač, ker koliko se očeta spomnim, oče je bil pač vedno kaj, sproščen, tak neka mešanica, ne vem, in je bila pa vedno samo ena srajca, pa ena obleka pri hiši in tisto je pač bilo, ko je šel nekak razgovor za službo. Tisto ni bil njegov slog, tisto ni, mu ni bilo domače, ko se je tako oblačal. In to se je jasno videlo. Jure? Mislim, ne vem, kaj še naj dodam na to temo. No. Ne vem, mogoče bi sam rekel, lejte, če že kupite neki, kupite, ne vem, sivo ali pa modro obleko, vsi kupijo tisto črno, ampak ne vem, razen če hodite velik ven, pa če vam ni nerodno biti edini oblečen, pač v operi, ne vem, ne vem, če še, pravzaprav že dolg nisem bil v operi, tako da ne vem, ali so v oblekah zdaj, ali... Zdaj je PCT, zdaj ne hodimo, ja. No, kakorkoli. Pač ne vem, eno sivo ali pa modro obleko. Pre meni se gravitira na rjavo. Rjava, rjave, modra. To je muha enodnevnica, klasike. Razen brada, to je gravitirane rdeče. Razen če imate tako... Šalo. Razen če imate tako kulsko vintage look, tako ima koman. Pol pa, okej. Okay. Ja. Ampak ja, če kupite eno obleko, eno sivo, eno modro, to je to, rjave čevle. Samo veš, okej, okay. Smo v tistih časih, a veš, se mi zdi, ko je povprečnost vse bolj čislana. Bolj se... edino tam se išče varnost, ampak varnost lahko ti tudi iščeš v svoji lastni moči kot taki. To pa pomeni, da pač na en način se izraža ta samozavest, varnost, na tak način, da pač oblikuješ svoj stil življenja, kar se nadalje izrazi o tem, ja, da si ampak pač... ironično mi govorimo o standardiziranih načinih oblačenja, ne? Jaz bi rekel, da to je nek človek, človek. McDonald's, a veš... ni bilo nič ni bilo familiar, ko si šel v Nemčijo, ampak obleke so pa bile iste, ne. A veš, ko si šel v opero, so bili isto oblečeni, kot če si šel v opero na Dunaju ali pa v Ljubljani. A veš, to je neka standardizacija, ko je folku dala nek komfort, ne. Kljub temu, da je tudi to bilo zato, da si pač pokazal, da si lahko prvošiš tisto obleko, ko jo nosiš ob nedeljah v cerkev, pa mogoče, če greš kam ven. Drugače si pa, a veš, imel kavbojke. Ja, ne vem, jaz se tule spomnim... Kdaj, kjerga leta si imel? Dobro, zdaj sem malo preskočil, ampak generalno ja, no zdaj, Alen, če ti gledaš ful nazaj, ja, pač obleka je pa bila... Ampak to je fora, Jure, da spomni treba ful nazaj gledati. Ni, okej, okay, no, v redu, 70 let, ne vem, 60 let. 40 let nazaj, v 60-ih, 70-ih je bilo še normalno, da kadar stopiš ven iz hiše, imaš pač hlače. Okej, okay, res je. Kaj pa, okej, okay, drušina, pokrivalo, klobuk. Je pa to je minimum, mislim, dejmo se ugor, minimum za moškega, ki stopi iz hiše in tega se tudi obleka jaz... za klobukom. In tega se hlače. Velikrat se ne držim tega, ok? Če, ker imam ogromno, ta, ne vem, pelam otroke. Zadnje čase, spoh če rata mrzo, pač nosim tiste UF Pro hlače, ki so res dobre. Pa pač oh, imam nož normalno za basan, pa pa tret, pa žepe, pa tako. Pač, če se le da vedno srajco imam skor vedno skos oblečeno. Srajco imam, ali je to flanelasta srajca, ali krkol. Among Us, takoj te damo, ko vidimo kamero. Brez kamere ne damo nobenega v stream, ok? Damo te v stream, tudi če si Among Us, če nisi krkol, ampak rabimo kamero. Brez kamere te ne damo v stream. Sam toliko, da več. Ne, ampak, ideal, ki bi ga rad dosegel, pa morda mi malo premankuje oblačil, je pač ja. Hlače, škorni, ne čevli, ampak pač visoki čevli, oziroma škorni, srajca, talovnik, suknič, pokrivalo. Ali to una baretka, ali to klobuk, ampak ja, pač to. To je to, kar tega tiče. Ja, drugač imamo ene par zelo dobrih klobučarjev v Sloveniji. En je Pajek. Pajek. Imam tudi, ja. Pajek, ja. Se jih je kar ene par, no. In to je dejansko ena taka zanimiva umetnost, ki ne sme izumret.
če že potegnem kar do te linije. Ker res mi je fascinantno. 20 let počakaj, pa bo spet in. Veš, ni bilo in zdaj, ker to je bilo nekaj, kar je dedek nosil. Noben ni hotel biti dedek. Samo Jon, jaz se ne želim. Zdaj pa postaja in zato, ker je dedek nosil. Prej slej bo prišli spet na to. So hipsteri izropali omare babic, bojo zumeri izropali omare dedkov. No, lej, upam, ker pokrivalo je celo uporabno. Ej, zadnja tema. Kako naučiti nekoga nekaj, kar znaš sam? Zakaj nas niso, ali pa so nas v šolah učili učiti? A je to nekaj, kar te lahko naučijo? A je to nekaj, kar se lahko naučiš? Kako biti učitelj? Ali je to nekaj, kar je v tebi? Marko, ti si rekel, da si ekspert. Daj ga nastredo. Lep primer pretiravanja. Jaz mislim, Adam copy-paste. Mislim, da sem v šoli bolj se učil, če se spomnim našega programa, učim se učiti, je bilo večinoma tehnike memoriziranja in take stvari. Pa ne vem, če je to učenje. Učenje je bolj proces spreminjanja sebe. Ampak ne, da so nas učili, kako se učiti, ampak kako učiti. To je pedagogika. Je to pedagogika, ali je didaktika? Pa dobro, pa ja, to je odvisen, koga učiš. Ampak zakaj nam preprosto niso dali, glej, preber si eno stvar, ko te zanima, ali pa vzame eno stvar, ko te zanima in za show and tell, a veš, ali neki, pred razredom to stvar razloži svojim sošolcem. In pol veš, bojo niti treba in morajo dokazati, da si jih res kaj naučil. Z masko. Pa PCT mora biti. Ampak ni potrebe, ja. Mislim, že samo, ok, razloži svojemu razredu nekaj, kar tebe zanima. A veš, ljudi učiti, ne, jaz sem imel nekaj časa nazaj idejo med prijatelji in potem mi je žal, da to nikoli nismo izvedli, da bi pač vsak neko ekspertiso, ko jo ima, probo zelo tak na hiter en šnel kurs narediti in razložiti to najbolj uporabne aspekte te ekspertise, ko jo ima, vsem svojim prijateljem. Evo, če kdo hoče to narediti, ne, lahko naredi za mene, lahko krade idejo. Jaz že 2 leti svoje prijatelje, ki imajo pištole, sprašujem, kako prideti do pištole, niti en mi še ni znal normalen. Jaz sem ti lepo povedal. In razložiti, jaz sem pa pričal. Jaz prijem do pištole. Alen, lej, Alen. Nisem jaz skril, Alen. Da je birokracija takšna. Noben mi ne zna reči Alen. Alen, pet, Alen. Desno, 5-2 koraka levo, vsed se v avto, zdaj se najprej zbe. Čeprav ti, ko boš pršel na upravno enoto, bo je rekel, Zadržek iz zanesljivosti. Ja. Ne, recimo, Alen, tukaj imaš najprej tale link, tole najprej klikni, prijavi se, lej, 15 ga je, ne vem, karkol, in to najprej pridi to na rest, okej? Okay? Nihče mi še na tak preprost način tega ni znal razložiti, ne? Ok, ti posta link. Sam jaz pol ne odgovarjam, evo javno, jaz ne odgovarjam za probleme. Kot duh. O, bog. A veš, če take stvari počel, boš eno teto dobo tam na upravni enoti, ko te bo slučajno poznala iz YouTube ali pa iz Zeitung, in pol bo rekla ne. Hoto sem pokazati ime noža. Ne vem, kaj piše. Kaj se vidi? Fokus je slab. Ba, grota. Krota. Korota. Korotan. Alen, dej, zdaj sem siguran 3 evri, ki sam pritiska. Print screen. Nekaj pa dobro, čez pol leta boš dobil enem Facebook komentarju. Ja, si že eno pištolo takrat delil. Čaki, kakšno pištolo je delil? Jezerski internet. To ni jezerski internet, to so njihovi interneti. Ok, se pravi, kako nekoga naučiti nekaj, kar jaz znam? Ne. To bi nas mogli učiti. Kako bi učil? Alen, kaj ti znaš? Kaj bi lahko ti naučil? Ja, sem dober motivator, ne vem. Mislim, znam motivator. Ne bom rekel.
Okay, okay. Znam ljudi prepričati, da zmorejo več, kot mislijo, da zmorejo. Kondicijski trener, torej. Ja, po domač povedan. Mislim, motivator v tem smislu, pač, dej, se lahko, se zmoreš, ne. Dej, gremo, ali whatever, ne vem, ne, mislim. Ja, le, se konc koncov. Nisem tako razmišljal od tehničnih znanj, kaj znam, ne. Ampak vedno, pa kadar me je kdo tako, ne vem, veliko stvari sem se sam naučil. Ne vem, tale stream, YouTube, kanal in tako, ne, sem se sam gor postavil, ne. Nihče mi ni povedal, lezem pa ta mikrofon kupa, no, mečkem so mi pomagali, ampak sem vse sam preklopil in tako naprej, ne. In ta StreamYard najdel in to, ne vem. Samo dejansko se zelo lahko dan sam naučiti Google pa vse skupaj. Ja, ampak toliko lažje je, če ti nekdo preprosto, nekdo, ki zna učiti, pa je ekspert, ti takoj razloži v bistvu. Sicer ti da mnenje svoje, tak da vzami ali pusti, ampak a veš, sej načeloma mu zaupaš takmu človeku, ne, če je ekspert. Ampak tole mi je dejansko zelo zanimivo, tako Neca gledam, evo, zdaj sem ga kar poimenoval, Nec, moj kurir. Jaz sem že 2 leti pa pol sem kurir, on je pač zdaj par mesecev na debudno člov pa vse skupaj, ampak potem mi da tako vprašanje, ko bi mu lahko dal odgovor, ampak se ga učim servirati na tak način, da se bo naučil ne samo kazualistično razmišljati, torej, da bo samo za ta primer, ampak da bo neke principe potegnil von. Torej, to je tista logika, nauči ga, ulovi mu ribo, bo jedel en dan, nauči ga loviti ribe, bo sit za vse življenje. In tule je ena taka zanimiva stvar. Ti, ko greš na Facebook oziroma pač na Google iskati odgovor, ja, ampak to uživo učenje je tako, se je zdaj omenilo, je zelo prijetna stvar, no. In to je ena taka stvar, ki se mi zdi, da zelo manjka. No, kljub temu, da smo vse bolj in bolj povezani, pa da vsakih 5 sekund nekaj piska na našem telefonu, pa da je obvestil toliko, da nas preplavijo, da imam jaz 1200 številko grne mailo, pa imam tamle njih 50 obvestil. Ne vem, ampak ta pristen stik v živo, tega je pa se bojim, da vse manj. Pa tega globakega. Še posebej, če vzameš ozir dejstvo, da zdaj, če hočeš imeti v javnosti nek prisen stik, moraš imeti ti masko, mora on imeti masko, moraš ti biti PCT, on mora biti PCT, vmes mora biti pleksi steklo, vmes mora biti en... Pa kje ti živiš, no? Pa greš kamorkoli izven Ljubljane, pa se noben ne obremenjuje. Evo, recimo, kaj lahko, če bi kdo rabil? Laminat polagati, vinil, to znam. To so stvari, ki sem se jih naučil sam, odkar živim v svoji hiši. Ali pa zamenjati verigo na motorki. Žal je, ja, pa ne znam, Alen, nabrusiti. Ne? Alen, en lep primer tega, kaj sem jaz hotel povedati, je, recimo, okay, ti si prišel do ideje, jaz bi položil laminat. Ne? In ti si šel, ja, googlat, ali pač, ne vem, iskat rešitve, kak se to naredi. Ampak nisi pa nikoli imel stika z nekim mentorjem, ki je specialist pri polaganju stvari, da bi ti rekel, ti laminata sploh nočeš. A veš, bi ti rekel, ne splača se za to pa za to. In ti do tega odgovora sploh nisi pršel, ker smo v Search Engine svetu, kjer postavljamo predformirana vprašanja, brez kakršnega koli znanja področja, in seveda internet nam servira odgovore, ne? Ne bo nam pa internet rekel, čuj pa, zakaj te stvari sprašuješ? Ti že imaš XY, to se ti ne splača, ne? Ali pa, mogoče bi bilo boljše, da položiš ploščice. Ne vem, ne spoznam se na tlak, pač na pamet govorim, ampak recimo to se meni pogosto dogaja, da naštudiram neko rešitev za neko stvar, potem testiram in ugotovim, pa ta rešitev je bila v bistvu čist nepotrebna. Ne? Recimo z Markotom sva se naučila narediti špaleto. Dajte napisati komentar, kdo ve, kaj je špaleta. A vidva, Žan pa Jure, jaz sem vedel, jaz sem pozabil, res da ne vem. Jaz sem se v tem procesu tudi naučil poliuretansko lepilo spucati z majčem. Z časopisom pa lekalnikom, verjetno. Da z Alenom ne delaš ničesar. Čekaj, ja, kak spraviš do to lepilo? Z časopisom pa lekalnikom, a ne? Veš, kako je? Ne. Poliuretansko lepilo, dokler je frišno, ga lahko spereš verjetno z nitro zračilom, ko se strdi, ga lahko samo trgeš, da. Vržeš majce stran. Če enkrat, Marko, sorry, no, ni bilo zanaraš. To je pa najbolj...
je moja fasada še vedno ful zasvinjana in pojma nimam, kako dol dobiti tisto. To je pa največji, največji občutek krivde, ki sem ga videl v Alenu, kadarkoli. Ene desetkrat sem jo opravičil. Dobro, v glavnem. Jaz sem bil vesel, ker sem dobil še eno dezignirano delovno majico, a ne? Tako da... Ej, pa naučil si seš paleto narediti. No, in kaj ješ paleta, prosim, no. To je, če boš šel gor na vilo Koman, pa boš pristopil k kakšnemu oknu, boš videl to umetnino. Dan je šel googlat, kaj je špaleta. Ne, nisem šel googlat. Eno leto si bil brez špalet, sveda vem, kaj so špaleta. A ja, okej, okay, ja, vem kaj. Vesene špalete, midva sva pa z Markom v prikletnem oknu, kjer ni bilo špalete, še sva naredila klasično pač to stiropor, stirodur špaleto. Ne. Pa v zaključek okna, ne. To. Najbolj žalostno je, ker jaz sem v bistvu tik pred magisterijem arhitekture, pa ne vem, kaj je to. Sicer sem opustil že leta nazaj, ampak dal, če sem pršel, pa ne vem, kaj je špaleto. Je mogoče za to pusti, ampak. Ja, a veš, čeprav časno. Magnetik pred magisterijem, pa ne, kaj špaleta. Jaz sem spraševal... Kakšen arhitekt bi pa bil, če bi imel praktično znanje? To bi bilo nekaj slišeno. To bi bilo zelo žalostno. Kakšen arhitekt bi pa bil, če veš, kaj je špaleta? Meni se je recimo ful zamerila arhitektura, točno zaradi tega, ker so ful usiljevali to ta modernizem, ki v bistvu niti ni... Že iz vidika neke sodobne arhitekture je modernizem zastarel, v Sloveniji ga še vedno ful učijo. Ampak meni že itak ni všeč niti sodobna arhitektura. A veš, nekaj časa si še lažeš, da ti je... Mogoče ti je všeč elegantnost določenih rešitev, ki so res očiščene vseh okraskov, pa te nekaj časa te v bistvu zavedejo, da misliš, da je to dobra stvar. Pa v bistvu priješ do realizacije, da okraski so ključen del življenja, ker je vsaka stvar prežeta tudi spomenom. In potem se ti ustavi, se ti, jaz ne morem te magisterske narediti, pa če bi jo hotel. Pa niti mi ni treba. Kaj bi jo mogel? Jaz bi naredil neko svojo magistersko delo, ki verjetno bi dobilo 6, ampak... Ne. Važen, da je. Hotel sem teoretično magistersko spisati, da bi kritiziral sodobno arhitekturo, ampak se žal ne da več. To se je včasih dal, zdaj pa moš. Zakaj bi delil magistersko, kjer bi kritiziral? Daj nared magistersko, kjer hvališ. Kjer, recimo, a obstaja magisterska iz študija arhitekture, kjer nekdo dokazuje, koliko bolj napreden je bil srednji vek? E to bi jaz delal, evo. A lahko lepo prosim, ker pa mi tam nek... tale, kaj že, no, iz faktorja. Aljuš na Twitterju strela kao, ja, ali ne, mislim, pač sreden vik, vemo, kakšen je bil. Sem rekel, ja, vem, gradil so najhujše možne katedrale, ki jih ne znajo danes niti približen res. To je bil za začetek. Znajo, že znajo, samo to so druge, to je organizacijske sposobnosti, ni pa volje, ni. Tehnika je pa lahko, to je nabijanje, da se ne da, vse se da, še boljš bi se dal narediti, če bi res hotel. Samo ni interesa. Boljš. Mi bi lahko gradili tako veličasne stvari. A pa si ti neko arhitekturo? A ti veš, da smo mi samo še par bitcoinov stranu tega, da bomo rabili nekoga, da bo zrisil eno hudo gotsko katedralo? In ti si pustil študij arhitekture. In pa sej rešitve so že tam. Se v bistvu samo jezik tistega arhitekturnega stila se moraš naučiti in potem lahko narediš cerkev. V bistvu niti ti ni treba izumljati ničesar novega. Čak, Marko je nekaj hodil reči. Da, zdaj sem veliko več videm in berem in zasledim in tudi sam strinjam, da pač mi nimamo več civilizacijske sposobnosti, civilizacijske, ne tehnične. Ja. Nobena pa samo, ampak dejansko nimamo civilizacijske sposobnosti narediti neki memorabilnega in mogočnega. Gre se za to, da smo čist, ne samo na ravni posameznika, ker posamezniki še vedno obstajajo, ampak na ravni kulture, skupnosti smo čist zgubili sposobnost ustvarjati. In čist matematično se to kaže v javnem dolgu, kreditih po vse skupaj. Tolk skratka, kreditov po vsega. Skratka, poskušali smo posnemati Dunaj, naredili smo Dubaj. In to je effing joke, če mene vprašate.
pač vice na Dubaju. Kaj Dubaj, Dubaj je grozno mesto. Ne vem. Dubaju se vidi vse, en krasen video je, ja, zoomer sem, video gledam, o tem, kako je... Ti pa knjigo kdaj prebral? Kak članek, mogoče. Kristus Vinčit. ni je glavnem, ena zelo lepa teza je, kako je Dubaj parodija naše civilizacije. Oziroma je tudi vrh dekadence naše civilizacije, ker pač to je skup nametane brez identitete, gola megalomanija in, ko bi temu rekel, res taka bogata dekadenca, ampak nič drugega. Ne? Zato, ker da ti ustvaraš nekaj tehnično zahtevnega, ja, rabiš tehnologijo, rabiš nek know-how in rabiš sposobne ljudi in rabiš ljudi, ki bojo delali. Ne? Ampak da pa ti ustvaraš neki, čemor se bojo prihodne generacije čudile, moraš dejansko pokazati vseb neki, čemor se bojo prihodne generacije čudile. Ne? In to je ena druga, to je v bistvu v bistvu se mi, ko se čudimo katedralam, ko se čudimo srednjeveškim mestom, se čudimo kvaliteti ljudi, ne, preko kvalitet stvaritve se čudimo njihovim stvariteljem, tako kot se v stvarstvu kristjani preko stvarstva čudimo ne stvarstvu samemu, ampak se preko stvarstva čudimo stvarniku. Ja, recimo, mi v bistvu vidimo manifestacijo njihove volje pa njihovih vrednot in to hodimo v bistvu gledati. In to nam je fascinantno. V bistvu nam niti ni fascinantni, niso tehnični aspekti, čeprav, ok, kjer mu je, ampak fascinantno nam je, da ne, nikdo, poglej, tehnični... kljub temu, da ni bilo dosti hrane, a veš, je. Kljub temu, da je gradnja trajala 200 let, gradili so 200 let, vizijo so vzdržovali in so postavili čudo, ki se ga še danes hodi gledati. Mi to postavimo v 50-ih letih manj, a veš. Ampak prvo ne bi bilo tako impresivno, drugo, nimamo, we have no statement to make, no. Razen... Ne bi bilo danes impresivno. Ja, ne vem, mogoče kakšna dvorana, ki je tak velika, da ima notri svoje vremenske pojave. Če kdo ve, o čem govorim, bom... napišite v komentar. Lej, nisem zaveznik, nisem podpornik, samo zdi se mi fascinant. Kaj je to dvorana, ki ima not vremenske pojave? Ma ja, Tretji Rajh je imel neke ideje, da bi postavili tam v Berlino neko strašno kupolo. In ja, to bi bilo tako veliko, da bi imel svoj cikl kondenza pa deževanja. Ja, pa se imaš od oba, jo. Smočišče. Ja, pa tis ni isto, to ni niti približno tako veliko. No, ampak kaj bi bilo zdaj impresivno, ne vem. Space Elevator postavi, čeprav to je tako duhovno... Drušina, vi z veseljem nadaljujte to razpravo, če želite, če je volja, Alen, ampak jaz se moram posloviti, jaz grem spati, jutri imam težak petek še pred sabo, tudi Maja. Ja, lahko noč, vse mi bomo tudi zaključili, ampak če moraš iti... Te pa zaključite brez mene, se zahvaljujem za to po pogovor, izvrstno je bilo, se nadejam četrte epizode, ali je tek četrte, ali četrte. Ne, tako. Moraš pokazati, da imaš prsten. Ne, še. Nič, Drušina. Prijeten večer je bil. Z Bogom. Ajde, Žan, z Bogom, živjo. Pa ja, sej tudi ne gremo v koncu, da ne bomo drugih utrujali. Čeprav vidim, da nekateri so se že zdaj še razbudili. In smo danes po moje tri dobre teme obdelali. Všeč mi je, da je tak sproščen pogovor. Žal mi je, da morda več ljudi ne gleda istočasno uživo, pa kakšen dober komentar vrže. Probamo malo kravžati možgančke, probamo spodbujati. In a smo danes kaj pozabili povedati o teh treh temah, o katerih smo govorili? Marko, Jure. Čaki, spomni me, kire točno tri teme smo... Prijateljstvo, oblačenje, učenje.
Ja, nič, jaz bi sam rekel glede učenja, da mogli bi nam dati vsej priliko. To ni ena stvar, ko te lahko naučijo, oziroma, ok, lahko se verjetno naučiš, ampak ni point to, da te učijo zdaj postopka učenja. To je že v osnovi, to boš sam zagrenil ljudem. Ne, ne, ti samo žalostno je, da človek živi, ne vem, 30 let, pa ugotovi, da v življenju ni nikogar nič naučil. A je možno naučiti se učiti tako, Jaz je praksa, en to hočem reči. En del mojih možganov ves čas živi nekje v 10. 11. stoletju. A je možno naučiti se učiti tako, da gledaš očeta, kako neki dela in ti on zraven razlaga, kaj dela? Ja, definitivno. To je mentorstvo, recimo. To bi nas lahko naučili. Mentorstvo je že skoraj umrlo, ne? Pa mentorstvo ampak je ful po domač povedan, to pomeni, da ne manjka očetov, ne? Ja, no. Mislim, očitno nekaj jih je, če je to kot rok. Mislim, no. Ampak niso, ti bi rekel verjetno, da niso pravi očeti. Ne? Pa ja, pač manjka očetov. Ne, recimo govorim tudi svoje izkušnje, ne. Jaz nimam te izkušnje. In ko sem govoril o laminatu, ne, takrat je recimo oče mi pomagal laminat postavljati in jaz sem ga pač par metrov gledal in daj mi podej to in on, ne, pr 28, 27, 28 letih, prav sramotno drugačne, ampak vsejen, prej niti nisva imela te šanse. Ampak pol, ko sva pa položila par metrov skup, ne, sem pa naprej znov sam, ne, spal, aha, rabeš en tak lesen kičk, ne, spal tako leseno. Ja, no, da pol, da ne poškoduješ. Da z njo zabiješ, pa rabeš un te gumja skladil, ne, nenavaden kladil, debilen, ne, mora biti pol take sočne zraven. To, da res, ja, ampak tvoj foter je ziher že kaj uničil z navadnim kladivom, zato to ve. Ja, sej sem tudi jaz pol. Tudi ja, potem, no. Ko mi je pokazal, ne, sem ga, dobro, zdaj ne vem, nekaj sem založil, ga bom kar tega vzel, vse bo zih šlo. Zdaj pa ne gre več naprej, ne. Tako da, po moje, če so naše vdaje, ne, tudi usmerjene v to, da mečkem spodbujamo druge k boljšemu življenju, bi bilo na tem mestu dobro reči, da tisti, ki ste naši gledalci in ste moški, ko boste postali možje očetje, dajte se resno zavedati svoje očetovske vloge. In se mi zdi, da jaz probam pri svojih otrokih, ne, svoj pri Konstantinu, ful nadoknadati to. Ali pa popraviti. Da ga čim večkrat karkoli počnem sabo. Tudi, če ga nič ne vključam v tist del. Sam da je z mano, da gleda, kaj delam. Ne vem, po moje. Ja, ali to pa kogarkoli, se ni treba sem svojih otrok. Ne? Če si mlad, star 18 let, recimo, nimaš še otrok, pa nauči kaj sosedov, ga 15 letnika, nekaj, kar ti znaš, a veš. Ja. Uč se mentorstva. Sej, to se moraš prej ali sve naučiti, da boš oče ali ne. Mislim, to je ful uporabno. Marko, imaš piše kakšno ta komentar je na mestu, ja. Ja. Marko, dobro jutro. Ne. Jaz se vmes spomnim, bom vmes skočil. Ne, se smo zaključili. Mislim, tako za konco daje, mislim reči. Ja, nič, kaj, če se nas niso naučili v šoli, učenje. Pač, meni je zanimivo to, kako smo mislili, da ko bomo, najprej smo spravili, ne vem, toliko pa toliko procentov ljudi v šole. Poskušali smo jih spraviti, je bil odpor, da smo jih spravili, zdaj hodijo vsi otroci v šolo. Mogoče smo pošiljali v šolo toliko in toliko krat več ljudi, pošiljamo zdaj, kot smo jih v srednjem veku ali pa v začetku moderne dobe in tako naprej. Ampak nimamo toliko in toliko več intelektualcev. Imamo veliko fah idiotov, ne pa veliko intelektualcev. Zato, ker je graditi intelektualca je celosten proces, kot bi rekel na škofijski klasični gimnaziji. Ampak to je dejansko res. Ne? In problem tega je, da zgleda elitistično, ker je. Pač, ker ti ustvarjaš elito. Ne. To bi lahko mogoče sam še pripomnil učenje. Da. Če hočemo imeti elito, pač bi treba tudi malo elitizma. Ne.
Pač, zdaj so sami že... larperi, vsi so larperi, vsi so, larpajo neke strokovnjake, v resnici pa noben pojma nima. Mislim, koliko strokovnjakov jaz osebno poznam, ko vejo, da so iste ne, bolare, lej, ena jaz... stvar, dobro, ja, a ja, mogoče, no. A veš? Ampak ena stvar je to, da dejstvo je, da smo akumulirali ogromno znanja in to pomeni, da, da si lahko uspešen na nekem področju, rabeš res izredno... s temu reče, no, specializacija. Izredna, pač izredna specializacija je potrebna, da sploh lahko služiš na nekem področju, ne. Ti se ne moreš odločiti, da boš delal čevle, ti se moreš odločiti, da boš delal, mislim, eno komponento za lepilo čevla in, ja, ali pa, ne vem, eno vrsto nitk za vezalke, da in se, v glavnem, point made. Ampak to še ne pomeni, da, da ne bi smeli imeti intelektualcev, ne? Ampak tega pač ni danes. Ja, sej, ravno zato, ker je tak kompleksna tehnologija že postala, da je potrebna takšna nišna specializacija, da smo vsi v bistvu takole, ne? Ti vidiš tisto svojo nišo, ne vidiš še levo, ne, pa desno, ne, ko bi včas videl, kaj šele, da boš videl ene 300, ja, 4 pa... stran, ne? Tudi zato, ker... Del, ko je bil včasih, da dokončam misel, recimo, je bilo, da si mojster v eni stvari in jo res razumeš, ampak si splošno razgledan v vseh stvarih, tudi tistih, ko niso nujno čist povezane s tvojo stroko, zaradi tega, ker tak si ti inoviral, tak si ti bil res intelektualec, ne? Pa ne, da se zdaj jaz imam za nekega intelektualca, da ne bom za nekdo. Ja bom tako rekel, jaz sem mojster življenja in če se kdo hoče podučiti kaj v življenju, lepo povabljeni, veste, kam pridete, obrnite se name. Prisluhnil vam bom, svetoval vam bom. Mojster življenja, jaz ti filozof. Ja. Ampak ne tako kot Aleš. Ja ne, jaz sem... Jaz sem ta prav filozof. To zveni neki, to zveni kot neki... To hočem reči. Pa ne, da bi se hvalil, ampak daj mi lepo prosim, pokaži 30-letnika, kaj je tle, recimo, ki sem jaz. Ampak zaradi poti, ki sem jo prehodil do sem. Ne zaradi tega, kdo sem zdaj, ampak zaradi poti, po kateri sem prišel do sem. Ne. V tem smislu, pa v neki sem dol čez, a ne? Neki vem, kako obnoviti 800 kvadratov veliko bajto, naprimer. Ne. Kako pri tem ne znoret, pa pobiti vseh okrog sebe. In ti bi šel po pištolo. Ja, sej, to, seveda. Ker sem to premahal. A ja, ne, ja zdaj veš, da lahko. Ale, no, pa čak inače imaš psihološko evaluacijo, preden dobiš pištolo, halo? Hoš dobi pištolo? A, dej ta mi mir. Sej bo dobro, sej bo dobro. Ne, ogledam, ampak tako, kot si rekel, Jure, ne, se mi pa zdi, da skušam vsaj ves čas ohranjati ta širok pogled na svet, ne. Se pravi, zgodovina, dnevna politika, geopolitika, finančni trgi, un tret, četrt. Ker niti ni pomembno po moje toliko za življenje, ampak če hočeš neki naprej predajati, pa po moje so taki, ne, tak minimum za gospoda. Aj danes, to je precej nezaželen izraz danes, da je nek mladenič, kot ne bi bili mi pri skutum fidej gospodne. Ampak se mi zdi, da pri 30-ih moraš že mečken stremeti k temu, da si gospodno. Da prebereš, kaj se dogaja na finančnih trgih vsak jutr, da pogledaš, kje je kakšna nova vojna se začela. Ker danes imamo res tak zelo, zelo dober dostop do teh informacij. Včasih si mogel biti naročen ene 5 največjih evropskih časopisov, pa še ene 2-3 tuje, pa mogel si biti res... smetane, da si sploh imel dostop do teh časopisov, a pa da ti jih je nekdo dostavil, da si lahko to spremljal, danes pa pač jutri prižgeš računalnik, pogledaš finančne trge, pogledaš, ne vem, par kanalov, jaz, to, kar je že izpostavil BMZ, no, Boštjan Zupančič, na Twitterju si lahko omogočaš dostop do krasnih informacij. Jaz sem že rekel, sedim par tem intelligence profilom, ne, profilov in tam, ko izvem, recimo Aurora pa tako naprej, ne, pa ko vidim, kva se kaj dogaja, ne, na Bližnjem vzhodu,
par teh živih map spremljam. Ne vem zakaj, ampak enostavno, zakaj pa ne? Ne. Ja, jaz bi rekel, to sigurno imaš eno tako ljubezen do odkrivanja stvarstva, verjetno bi ti rekel. No, jaz vsekakor imam, zato se pa rad učim nove stvari. Zato mi je ta tema, kaj nas niso naučili, tako všeč. Ker jaz sem se polno stvari sam naučil in mi je bilo to strašno veselje. Ja. Tak da ja, spodbujam vse, ki razmišljajo tisti eni stvari, ko mogoče se jo noče lotiti, ker je ono tretje. Poskuste, naučite se, ful stvari je na internetu. Poglejte kak video. Kupte, ne vem, tiste pripomočke, pa poskuste, pa bote prvi produkt, če bote neki šli šivati ali neki bo za nič, pa drugi bo boljš, pa tretji bo urejo, pa bote pa znali šivati. Ne? Tako, pa če zakaj, to rokodelstvo, obrtništvo, ne, je pravzaprav treba vrniti na začetke, ne, se pravi, poskusi pa fejli, pa poskusi. Pa ne pa sam fejli. To, mislim, filozofija, to je tak mistika je okrog teh družbenih ved. V bistvu vse te stvari so v knjižnici. Sposod si knjigo, ne vem, prvo si sposod zgodovina filozofije na zahodu, recimo. In prebereš vse in to ugotoviš, da to ni noben bau, to vsak, če je kolikor toliko inteligenten, lahko razume te koncepte. In potem, ker naenkrat ugotoviš, da mogoče parkrat sto prebral, pa še ne 3-4 knjige, ja, ok, tudi švasat bi se še rad naučil, tako da če mi lahko obradiš. A gre jaz tako, kdo boljš dreja? Stružen je to, Alen. Jaz drejam, Alen. Kaj? Jaz drejam. Stružen. Ja, recimo. Ali pa ona, lathe, a veš, v angleščini, pač stružnica za kovino. Ko lahko tudi stružnico naredi. To mi je ful fascinantno orodje. Naprimer, jaz imam ambicije imeti enkrat eno proper, partonsko stružnico doma. Ampak to stane tak 15.000 evrov, 20.000 evrov, tako da mogoče nekoč. No. Kaj boš kupil? A veš, čist tak, lahko s tem lahko narediš karkoli. Karkoli kovinskega. Ne, ja, stružnica je zanimiva stvar. Recimo udarno sprožilni mehanizem. Ne, pa ni, pa kje, ne. Ne, to boš pa reskal. Ne, sej drugače, to se da, ba je 3D printat, tak da, ne vem, ja, kako bo to zakrpno. Kaj se da 3D printat? 3D printat, pa jaz sem videl, da 3D sprintajo avtomatsko pištolo, lahko, mislim. Ja, ampak ne moreš, puško, mislim, pa. Da ne moreš celega triggera assemblyja sprintat. Lahko, vse lahko. Tam morajo biti kovinske stvari noter. Pač kovinskih stvari ne moreš 3D sprintat, ene bar stvari morajo biti kovinskih, pač. A ja, se res, ko Ameriki imajo, ja, da je lower receiver od AR-15, je sam orožje, ostalo pa ni. Pri nam je pa vse orožje, pri nam nič ne moreš sprintat. Ne, gre se za to, kaj je serializirano v dovolenju. Ampak, hej, mogoče tema za naslednjič. Ampak 3D printing ni samo plastika, tako da če imaš dost dober 3D printer, lahko tudi v glavnem, pištole, ki zdržijo, moraš reskat. V glavnem, mislim, da rab skutum fidej en podjetniški fond, ker moramo kupiti struženco za 15-20 tisoč evrov. Ker je pobral Jure, da lahko ne naredi, ker hočemo. Pa dobro, jaz sem mislil, ne vem, zato, ker moramo tečaje za vrata. Ja, zaradi tega, ker katedrale se novijo same od sebe zgradile. To, in dejansko se zavedamo, da danes ni nikogar, ki bi jih sploh gradil. Tisti, ki bi jih pa gradil, pa smo daleč od tega, da bi si lahko prvošali na vrata za tako katedralo. Kaj šele, ne vem, da bi temelje začeli postavljati. Tako da pomagite nam s kakšno donacijo, da začnemo svojo prvo katedralo. To je to za danes. Jaz mislim, da ne bi več filozoferil, spet bomo do 2 ur pršel. Pa toliko smo se popravili, pa smo omejili vse videoje na uro pa pol. Marko, Jure in Žan, če še gledaš, najlepša hvala za vaš današnji obisk. Mislim, da je bila lušna oddaja. Meni so všeč tudi take spuščene oddaje. Vse mi treba, da skozi kle upijam v mikrofon pa točem po mizi. Mislim, da tudi take vdaje pokažejo stvari, v katerih se preuprašujemo ali pa sprašujemo katoliki, kristjani. In pokažemo mrskomu, da smo čisto normalni ljudje,
No ja, sprašovali smo se o tem, če je kulit v natikačih v trgovino ali ne. Tako da, naročite se na kanal, lajkite, spremljite še naprej, povejte naokol, in želim vam obilo Božjega blagoslova. Prosim vas pa za tri zdrave Marije, da danes pač v teh vdajah za vse štiri, se pravi, za vse tri goste in pa zame. Lep večer, gospoda, Marko, Jure, tudi vama, vsega dobrega, obilo Božjega blagoslova ter srečno in z Bogom. Z Bogom. Da pa če